Lepo pozdravljeni na mojem kanalu in hkrati v mojem prvem videu. Sem Dana in sem del ekipe ustvarjalcev slovenskega Minecraft serverja Mitološka Slovenija. In danes bom ta server na hitro predstavila. Z mano pa je prav poseben gost. Pozdravljeni, sem Primo in sem soustvarjalec tega servera. Pa kar gremo v video. Torej, nahajamo se pred mestnimi vrati, pa pojdimo pogledat mesto od znotraj. Pa pojdimo. Prišli smo do informacijske hiške. Dana, tukaj lahko ti kaj poveš o njej, saj si tudi zgradila. Ja, tukaj notri si lahko preberete malo o našem serverju, pravilih oziroma navodilih. To, kar bomo tako ali tako že danes povedali. Naslednja hiška je banka, v tej banki ne dvigujemo denarja, ampak shranjujemo izkušnje in seveda tudi dvigujemo. Zakaj je dobro shraniti izkušnje v banki? Zaradi tega v primeru smrti imamo vse izkušnje še vedno na voljo in jih lahko po potrebi zdignemo. Če gremo do naslednje zgradbe, razgradbo že vidimo ta znameniti rdeč križ, kar pomeni, da gre za bolnico. V kateri upamo, da se ne bomo znašli velikokrat. Ja, tako je. O tem kaj več naslednjič. Naslednja zelo pomembna stavba je trgovina. To je zelo pomembna. Kaj lahko najdemo vse v njej? Lahko prečekiramo naše stanje. Lahko si popravimo za 1000 katerokoli stvar, ki jo imamo v rokah. Na primer, zdajle, če pokažem na sekiri. Po ugodni ceni lahko kupimo dan ali noč. In pa seveda glavna stvar, na desni strani imamo police, na katerih prodavamo izdelke in zaslužimo denar, da lahko napredujemo na različne sloje. Začnemo kot hlapec in takoj zatem je prvi sloj, ki si ga lahko kupimo, kmet, ki ga kupimo kar tukaj v trgovini. Zdaj, če nekaj povemo o teh slojih, če pogledate moje ime nad mano, boste videli, da na levi strani imena imam zraven napisano hlapec. Kar pomeni, da sem trenutno najnižji sloj v našem serveru. Vse skupaj slojev je 11. Kot sem že omenil, prvi sloj je hlapec, nato meščan, vladar, kralj, bog in kasneje titan, titan 1, 2, 3, 4 in titan max. Naslednje tri sloje kupimo v tej vladarski palači. V njej so 3 sloji, vladar, kralj in bog. Poleg vseh ukazov in prednosti, ki bomo tudi nekaj prednosti izpostavila kasneje, dobimo tudi kraljevo trgovino. In pa še bog, nakup boga. In pa dostop do božje trgovine. Tako na hitro, da jo pogledamo. Zanimivost tega serverja je tudi, da je vse to bilo zgrajeno v modu preživetja, kar pomeni, da vsaka kocka je bila najprej podrta, izkopana in nato postavljena. Ničesar ni bilo pridobljeno z creative modom. Ko zaključimo, oziroma ko smo že kupili vse 3 sloje v tej palači, se naša pot nadaljuje k titanski palači,
Ljubljanska palača je izven mesta, zato se iz mesta teleportiramo do Tivolske palače. V Titanski palači se kupijo sloji Titan, Titan 1, Titan 2, Titan 3, Titan 4 in Titan Max. Poleg dodatnih ukazov Titan prinaša tudi titansko trgovino, v kateri kupujemo izboljšane stvari. O tem več kasneje, oziroma v naslednjem videu. Tako. Pa sedaj predlagam, da greva do gozda in poskušava podreti eno drevo. Kaj praviš? Najboljše. Zdaj, koliko vidite, sem že jaz Titan 2, oziroma ne vidite. In ker sem tako daleč, imam tudi dostop do naslednjega ukaza, torej home. Okej, gremo do drevesa. Predlagam, da najdemo eno veliko drevo, morda tole džungelsko drevo. Ja, okej. In zdaj, ker si ti hlapec, ti bom posodila sekiro, pa da vidijo, kakšna je moč hlapca. No, pa dajmo. Skušam podreti drevo. In ja, zelo hitro sem podrl eno kocko, ker mi je Dana posodila njeno nether sekiro. Dana, bi poskusila zdaj podreti ti drevo kot titan? Z veseljem. In zdaj se zgodi čudež. Mislim, da ni glih prav čudež, saj tudi v realnem svetu, ko poderem spodaj drevo, pade celotno drevo. Ampak ja, v Minecraftu je to velika prednost. Tako je. Zdaj pa bova še pokazala eno prednost na njivi. Torej, poleg seveda teh trgovin posebnih in pa ukazov so različne prednosti, ki ti skrajšajo neki čas in ti olajšajo delo. Okej, koliko vidite, imam v roki motko. In bom pobrala krompir. Prva stvar, ki jo lahko opazite, je, da se mi inventorij sam, napolnjuje, brez da bi jaz šla dejansko do tiste stvari, ki jo hočem, in jo pobrala, kar mi spet omogoča moj sloj. In pa druga stvar, ki jo opazimo, je, da se za mano avtomatsko sadijo sadike. Odlično, Dana, imaš veliko prednosti pred mano. Ja, malo bo treba delati. Predlagam pred koncem videa, da še predstaviva desno informacijsko tablo. Tako. Torej, na mojem zaslonu lahko vidite v desnem kotu, ko mi piše Titan 2, Dana Jana, in za tem je moja statistika, kjer mi prikazuje, koliko sem že ubila igralcev, koliko živali, kolikokrat sem umrla in koliko srčkov imam. Spodaj so še pa informacije, kjer izvemo, koliko je ura v serverju, stanje denarja, ping do servera, TPS servera, svet, v katerem igramo, in težavnost. Upava, da vam je video bil všeč, da naju boste še naprej spremljali, da boste se naročili, da boste lajkali in da nas obiščete kmalu v serverju. V naslednjih videih pa lahko pričakujete nove dogodke, nove zanimivosti serverja in seveda bolj podroben opis, kjer bom najverjetneje jaz postala hlapec in prešla vse sloje, tako da boste lahko videli, kako to izgleda. Link do IP-ja servera bo v opisu.
Se vidimo. Adio. Adio, adio.